da Evropska unija ne zna izkoristiti svojih tajnih služb, da bi v bistvu poiskala te tihotapske združbe, ki vozijo te migrante v Evropsko unijo in povzročijo ogromne smrti, zlasti v Sredozemskem morju. In drugo, ne, Evropska unija bi morala malo bolj poskrbeti za dobro sodelovanje s tranzicijskimi državami in državami izvora, da bi tam zagotovila, da se stvari uredijo. Ker tle je ključno, reševati problem tam, kjer izvira. Gospod Šor, se strinjate? Reševati problem? Glede, tisti, ki je ta problem povzročil, se pravi, vodilna politika obeh in leve in desne strani. Bo konec maja se bori. Kako torej to zgodbo nekako na evropski ravni najhitreje pripeljati do konca? Gospod Šiško. Glede, to govorenje o nekakšni evropski solidarnosti,